Spet se začenja sezona, kjer bomo našli vsak po svoje način, da bomo spodbujali bralno kulturo na Slovenskem, se družili in tudi preskakovali ovire, ki se nam postavljajo na pot z COVID-om in drugimi takimi problemi. Važno bo to, da nekaj te svoje navdušenosti prenesemo na mlade ali pa manj mlade bralce in tako seveda tudi ponavljamo, kar je v bralni znački že utečeno in s tem, da najdemo tudi nove načine in pristope.